A spet gasilski avto. Tako ko si rekel. Se imam sendviče zraven, ko danes gremo pa daleč. Gasilci iz Trtkove so lastniki Oma Tigrota 3. generacije, ki so jim ga pred 29 leti poklonili gasilci poklicne brigade iz Celovca. Tovornjak sem prvič videl leta 2015 na Radgonskem sejmu. Ker je imel na maski tablice številnih srečanj, sem računal, da ni več aktivno gasilsko vozilo. Oma so pri trtkovskih gasilcih prevzeli in obnovili leta 1996 in ga ob tej priložnosti tudi blagoslovili. Naslednjih 8 let je bil operativen in namesto, da bi ga potem odpisali, so ga obdržali kot starodobno vozilo. Vmes 2 leti ni bil registriran. Leta 2019 so zanj tudi uradno pridobili status starodobnika in v kabini sem našel to fotografijo, na kateri je na tehničnem pregledu še s preizkusnimi tablicami. Omovi tovornjaki so bili v mojem otroštvu zelo cenjeni. Zlasti veliki Omi, ki so jih imele naše prevozniške firme. V primorskem delu Slovenije so bolje poznali tudi manjše Ome, ki so jih v tovarni poimenovali po živalih. Tisti do nosilnosti 3,5 tone so imeli 16-palčna kolesa. Se spomnite, da sva pri EB Timers prispevek o manjšem čerbijatu že pripravili. Lažji Omi so imeli volan na levi. Največja predstavnika živalskega kraljestva sta vozila po 20-palčnih kolesih. Tigroto je imel enako kabino kot manjše živali, Tigre pa Orionovo kabino. In kasneje Titanovo. Med leti 1950 in 1972 so Oma Tigrota izdelovali v 4 serijah. Na voljo je bil v kar 19 različicah, tudi kot avtobus in bivalnik, pri Sapu pa so imeli celo vlačilce. S pomočjo prekmurskega prijatelja Branka Trstenjaka Badžota sem po skoraj desetletju navezal stik s trtkovskimi gasilci, ki so me prijazno sprejeli. Prisedel sem h Karlu Salaju in že sva se odpeljala. Pravi, da se je desnega volana hitro navadil, a da drugi gasilci ne stojijo v vrsti, da bi vozili rdečega starčka. Človek kar ne bi verjel, da 4-valjni dizel z vsega 86 konjskimi močmi brez težav poganja dokaj težko vozilo. Karel je Oma pripeljal nazaj na dvorišče gasilskega doma in o njem nekaj povedal. Brzine so zgoraj pri volanu, ročno, z levo roko ročno menjaš navaden menjalnik, navadni volan,
Tako drugo. Pa motorno bremzo ima še, pa drugo nema nič. Pogon prednje osi je priklopljiv, a ročica za njeno upravljanje je sredi špartanske klopi za posadko. Ko so ga dobili, je imel avtomatski menjalnik. Ta je odpovedal in vgradili so ročnega. Zaradi tega so morali vgraditi pedal sklopke in prestavni mehanizem z obvolansko ročico. Res je starodobno vozilo, a še vedno imajo v njem nekaj opreme, kar je povedal poveljnik Anton Ropoša. Malo čisto osnovne opreme, te CCV, pa B, pa pesek za posipavanje, samo ta osnovna oprema. Pumpe pa nimate več Ne, not. ne. Tu je bila vgrajena 800-litrska motorna črpalka znamke Ciglar z avtomatskim sesanjem. Fantje so se potem postavili za skupinsko fotografijo. Ne eno, dve. Od leve stojijo častni predsednik Jožef Rogan, predsednik Dejan Belc, tajnik Aleš Ropoša, poveljnik Anton Ropoša in voznik Karel Salaj. Na drugi so se pa malo zamenjali. Potem sem sam zlezel v kabino. Najlepši del dneva je bila seveda vožnja. Sprva sem se malo lovil, po nekaj pretikanjih pa je že dobro šlo. Tudi v bodoče pazite nanje, gasilci, in naj vam bo v veselje in ponos.